In jaz ne moram verjeti, da je moj bogat stric in šlik šlak iz stana izbral glih mene, da podedujem njegovih 10 milijonov. Vse, kar sem mogel povedati, je, da sem mu napisal svoj TRR in svojo PIN kodo in je rekel, da do petka bo vse nakazan. Rok, to je očitno skem. Ja ne, če je posebej napisal, da ni prevara. Lej, pej tikar na mojo mobilno banko, moje PIN geslo je 8-4... Ne mi govori svojih bančnih podatkov. Lej, jaz imam telefon, ki ga imam zaščitenega 14-mestnim geslom, ki ga moram pol potrditi še s face recognition pa prstnim odtisom. Mobilno banko imam itak v posebni mapi, na konc pa za zihar naredim še tole. Zihar je zihar. A pa ni to malo nepraktično? Nikoli ne moreš biti preveč previden. V bistvu sem razmišljal, da bi ta sef dal še v en drug sef. Ja se lahko obrneš. Varnost pri bančništvu ne bi smela biti stvar debate. Vse ostalo pač. Spremljaj mojstre digitalne prihodnosti, debatni projekt Banke Slovenije. Halo, mami? Prepozno.